Dobrodošli, lepo pozdravljeni v oddaji Ambienti. Vrsta odličnih prenov v slovenskem prostoru dokazuje, da v našo graditeljsko miselnost uspešno pronica trajnostni koncept ohranjanja dediščine, zavest o odgovorni izrabi prostora ter dejstvo, da lahko s prenovo ustvarimo presežno arhitekturno vrednost. Prav take primere z navdušenjem zbiramo, vam jih predstavljamo ter se od njih pridno učimo. Tudi danes boste spoznali nekaj prenovljenih, čudovitih domov, ki so si vsekakor zaslužili drugo priložnost. Najprej gremo k prenovi hiše v strnjenem naselju blizu Ljubljane. Mlada družina se je odločila za nakup atrijske hiše, zgrajene v poznih 70-ih letih. Gre za kakovostno gradnjo z opečnato fasado v duhu skandinavske arhitekture. Hišo je zgradil in nekoč tu svojo družino tudi živel arhitekt Franc Kvaternik, ki je tloris hiše dobro premislil. Bivalne navade ter potrebe pa so se od takrat precej spremenile, zato je bil po slabega pol stoletja čas za temeljito prenovo. Dejstvo je, da je bilo v preteklosti že veliko stvari dobro narejenih in tale prenova hiše iz 70-ih let je slogovno dovršen in estetsko drzen poklon časom, v katerih je nastala. Tina in Jure, živjo. Tina, vi ste arhitektka, ki je zasnovala interjer tele hiše, pa me zanima, kaj bi lahko povedali o slogu, kako bi ga opisali, kaj vse tukaj vidimo? Jaz mislim, da je zelo težko opisati, oziroma težko je definirati in reči, to je ta slog. Hiša ima na nek način je polno minimalističnih elementov, hkrati tudi maksimalističnih. Hiša je, je na nek način domača, elegantna, hkrati ima pa polno enih nenavadnih in tudi lahko rečem čudaških elementov. Jure, a se še spomnite, ko ste tole hišo kupovali, kaj vas je prepričalo, kje ste videli njen glavni potencial, pa ste rekli, ja, bo, ampak bo malo za prenoviti? Ja, priznam, najo je z partnerco zanimala zato, ker je bila hiša odprta, ker sva videla, da je lahko potencial, da se, če se malo kakšno steno razbije, se najde zelo lep prostor za druženje in pač tudi podivna soba je pomemben prostor, ki se lahko največ časa, ne? In kakor vidimo, tle je ogromno prostora in smo to naj potegnilo zelo veliko to hišo. Kaj pa tale opečnata stena, ki mal datira v preteklost, je to bil za vas plus ali minus? Zelo velik plus. Ker v bistvu hiša ima svoj nek svoj čar ali pa svojo dušo in je pač nekaj drugače, kot se normalne hiše z normalno fasado, ne? Pač to naj zelo všeč, ne? In kakšne so bile potem želje, ki sta jih lastnika predala vam, Tina? Ja, hiša je bila zgrajena v poznih 70-ih, v bistvu na nek način nek slog 80-ih. Ima opečno fasado, ki je v bistvu vedno klasika. Potem imela je, prvotno imela hiša podleh klinker, ki je v bistvu za atrijsko hišo zelo primeren. Pa imela je zelo velik lesenih oblog. In želja investitorja je bila, da hiša vse naredimo sodobno, odprto, svetlo. Zato smo večino teh lesenih oblog odstranili. Recimo tle v tej dnevni sobi so bile, je bil en tak temen les po stropu. Ohranili smo pa to vidno konstrukcijo leseno, ki smo jo speskali. In ko speskali smo tudi ta zid. Da bi prišli do odprtega tlorisa, kot je danes, je bilo potrebno kar nekaj rušitev. Niso padle samo stene, ampak je bil odstranjen tudi celoten tlak, na novo je bilo urejeno talno ogrevanje. V stene so skrili cevi za radiatorje, če bi se kdaj odločili za radiatorsko ogrevanje. Hiša je dobila tudi novo hidroizolacijo temeljev in kletnih zidov. V osrednjem dnevnem prostoru je bil odstranjen okenski parapet in tako so lahko v prostor s panoramskimi okni spustili več svetlobe. Menda je bila želja tudi po okroglinah, a ne? Da je bilo tudi eno vodilo glede sloga. Ja, to si je pa naročnica želela. Ja, želela si je mehke linije, okrogline in to sem v bistvu upoštevala. Vendar se mi je zdel, da tega ne sme biti preveč, tako da sem to uravnovesila z nekimi močnimi elementi, kobusni, bolj strogimi.
Zdi se mi, da v tem osrednjem dnevnem prostoru človek ne more mimo kamna, v katerega je oblečen kamin. Za kakšen kamen gre? Pri kaminih se mi zdi zelo pomembno, da v bistvu ga oblečemo v kamen. Kamen je en tak robusten material, ki dobi s časoma patino. In v bistvu je tudi obdelava tega kamna je nekako mat, satiniran, utipje, ne, tako da je zelo lep. Ja, to je zelo pomembno, no, da je tudi ta kamen je iz enega kosa, ker kamni so iz velikih plošč rezani in ta kamen v bistvu je vedno razlika. Nikoli ni ista plošča, ni 10 plošč, tako da sva imela kar veliko srečo, da sva najedla en tak lep vzorc, ki nam je bil všeč. Tina, kateri so prevladujoči materiali v tej hiši? Jaz mi lahko rečem, da ni enega prevladujočega materiala, da je v bistvu res kolaž različnih. Zanimiva je obloga stopnišča, stopnic, kjer sem uporabila tekstilni tlak. Zaradi tega tekstila je tekstilnega tlaka so stopnice zelo mehke, v bistvu prijetne za hoditi. Sem pa ta tekstilni tlak dala še na steno, kar se je pol izkazalo, da je v bistvu res, kar sem že predvidevala, da bo zelo dober za akustiko, ker je to en tak ozek hodnik in ta tekstil upije zvok. Kar veliko je drznih rešitev v tem stanovanju. Ste imeli, Jure, kdaj kakšen pomislek, preden ste požegnali odločitve? Znam, da ja, ampak nažalo sem partnerica boljša, kot jaz v tem. Aha. Jaz sem bolj strok od tega, ampak so me punce zmehčale in sem, moram reči, da so kar zmagovalno naredile vse lepo. No, na koncu, ker je bilo, smo mogli zaupati. Ona pač arhitekti vidijo stvari, ki jih mi mogoče navadni ljudi ne vidimo. Povejte mi še o kuhinjskem otoku. Iz katerega materiala je? Kuhinjski otok ima en tak monoliten izgled in to mu omogoča material Ultrapas. V bistvu je to Feniks, ki je ene vrste Ultrapas. Material omogoča, da je tudi umivalnik iz enakega materiala kot pult. Tako da je zelo enoten videz, je pa v eni prekrasni bordo barvi. Tina, povejte nam še kaj, prosim, o izbrani barvni paleti za tole hišo. Želja lastnice je bila ena taka posebna, umazano siva roza barva. Jaz želje ponavadi upoštevam lastnikov, sem pa pol to barvo uravnotežila še z drugimi odtenki oziroma z drugo barvo. Skombinirala sem jo z različnimi zelenimi. To je recimo ta tekstilni tlak, ki vodi v zgornje nadstropje, potem je garderobne omare so v zeleni barvi, veliko opreme v spalnici. Kuhinski otok je bordo rdeča. V dnevni sobi se pa ena ta taka posebna sivo-srebrno-zlata barva kombinira z tem kamnom. In je tudi ozadje za televizijo iz enake barve. Ob vhodu je dnevno stranišče z barvito tapeto. Nasproti kuhinje je stena prekrita z okroglimi ogledali. V zelen tekstilni tlak oblečeno stopnišče vodi v zgornje nadstropje, kjer je družabni prostor, ki ga večinoma uporabljajo otroci. Otroški sobi in kopalnica so umeščene v svoje krilo. Do njih se dostopa po dolgem hodniku, v katerem so po vsej dolžini nameščene shranjevalne omare, te pa so replika stare omare, ki je bila najdena v hiši. Na drugi strani hiše je krilo za starše z romantično spalnico, kopalnico in z veliko garderobno sobo s povišanim stropom. No in zdaj pojdimo prosim še v to kraljevsko spalnico, master bedroom, pravi spa za odrasla, ki se mi zdi zares poseben prostor z veliko drznosti. Spalnico smo odprli. Ja, tako je. Karkol, kot se je najbolj dal, torej smo strop odprli, ker se mi zdi, da je ta višina zelo pomembna, zato da je spalnica zračna. Zaradi tega je pa nastal zelo velik enih vogalov, kotov, zato se mi je zdel, da je to dobro uravnovesiti oziroma narediti močnejše en elemente, ki bojo močnejši kot je ta zmeda v tistem prostoru. Zato sem dala res eno veliko posteljno naslonjalo za veliko vodno posteljo. To naslonjalo je spet tapicirano v tekstil, kar je spet fajn za akustiko prostora.
In tale kopalniški del, kjer ste si privoščili, se mi zdi res veliko ekskluzivnosti z materiali in z oblikami. Začnimo kar pri Kadi. Ja, Kad je iz posebnega prozornega materiala. Ja, kopalniški del v spalnici je, je kot ena taka izdolbena niša. Notar je tuš, ki je malo skrit. Je pa ta kopalniški del stopnico ločen od spalnice, tudi kar se mi zdi zelo pomembno. Ne, v bistvu ni na istem nivoju, ne, da je to vse en drug del. In spet so ta ogledala mehkih linij, zaobljena. Tukaj na sprednjem delu je v bistvu en tak make-up kotiček, to je za naročnico. To sem se jaz predstavljala, da je pomemben del v spalnici. In za vsemi temi ogledali so pa tudi police, v bistvu shranjevalne omarice, ki jih v kopalnici res potrebujemo. Jure, kdo se mi je pa zdaj tlele pridružil? Ja, to pa je naš peti član, v bistvu naša umika. A je bila ona tudi kaj naročnica? Ona je bila kar velika naročnica, ona je tudi nadzorka skrbila, tako da je kar, moram reči, da je bila kar, so se vsi bali tlele. Tako da, zato imamo zahvale, da je vse tako lepo narejeno, ne? Tudi v nadaljevanju bomo skupaj odkrivali čar preteklosti, ki ga spretne prenove lahko vdahnejo starim bivališčem. Najprej gremo v mansardo, ki ponuja edinstvene poglede po razgibanih strehah okoliškega starega mestnega jedra, nato pa v stanovanje iz 70-ih let, katerega prenovo v korakih spoznavamo to jesen. Na nekoč praznem podstrešju klasicistične stavbe ob Dravi je zaživela svetla in mladostna mansarda. Njena prenova ne predstavlja zgolj domiselne rešitve za izrabo prostora pod streho, temveč tudi poklon arhitekturni dediščini in mestnemu utripu. Takšni posegi mestu vračajo življenje, stanovalcem pa prinašajo višjo kakovost bivanja. Ta pogled ni le okno v svet, temveč v dušo Maribora. In iz vsakega kotička te mansarde se razkriva čudovita strešna krajina mestnega jedra, ki od jutra do večera spreminja odtenke ter utrip. Andrej, tole stanovanje je v eni zelo zanimivi stavbi klasicističnega videza in me zanima, kakšna je njena zgodovina. Ja, hiša ima izjemno lokacijo, je na križišču dveh najbolj pomembnih ulic v mestu. Gosposke ulice in Slovenske ulice. V tej formi jo je sprojektiral in načrtoval arhitekt Andrej Černiček leta 1887 in je bila namenjena pravzaprav hotelu, sobam za tujce in zanimivo pritličil bil koncertni salon. Zanimivo iz klasicizma, kaj se naučimo, je, da so vsa okna enaka in vsa podoba stavbe zelo usklajena, vendar je videti, da je v tem srednjeveškem mestnem jedru ta hiša bila nekaj zelo modernega za ta čas, nekaj zelo sodobnega. Dve etaži, vse druge hiše na Slovenski ulici ima eno etažo nad pritličjem. Ta pa je imela dve etaži in seveda neko popolnoma drugačno funkcijo od stanovanjskih hiš v tej okolici. Ko je v 20. stoletju hotel v stavbi zaprl svoja vrata, so tam uredili stanovanja, medtem ko je pod strešje ostalo dolgo časa neizkoriščeno. In kako to, da so se šele v zadnjem času ti podstrešni prostori začeli razvijati? Zdaj, avstro-ogrska doktrina, arhitekturna je bila, da ljudje ne živijo v kleteh in ne na podstreših. Zato, ker v kleteh živijo, tak je bila doktrina, podgane, na podstreših pa golobi. In mi kot arhitekti se danes srečujemo z nekimi drugimi zahtevami po življenju in v podstrešnem zvedče to, da pravzaprav občudujemo strešno krajino, da imamo poglede na to, kar je starim mestnem jedru sicer nevidno. Strehe, dimniki, stolpi, kukerli in te zgodbe. In je to neka nova tehnološka zasnova, da lahko primerno zahtevam iz različnih predpisov živimo tudi nad zadnjim nadstropjem. Zdaj, ta zgodovina tega projekta je že, mislim, več kot 14 let stara. Namreč gradbeno dovoljenje je pripravil moj kolega Damir Črnoga leta 2011.
in je bilo izdano 2012 in potem je počivalo to podstrešje. Zdaj v hiši s sicer 14 stanovanji je vsak nov poseg neka nova zgodba. Hiša je zavarovana kot hiša v območju kulturne dediščine in je zavarovana, zdaj predlagan celo za zavarovanje kot spomenik lokalnega pomena. Tako da smo se kar usklajevali z lokalnim zavodom za varstvo kulturne dediščine. Tisto, kar smo pa arhitekturno hoteli, je recimo v tej stanovanji dobro vidno, da svetloba nekako prhne skozi prostor. Zdaj smo v dnevni sobi, iz vzhoda imamo svetlobo, iz zahoda imamo svetlobo in ona lije skozi prostor in ti se počutiš ves čas, kot da si zunaj. Dejan, v tej mansardi se zdi, da prav kraljujejo tale velika strešna okna in me zanima, kaj prostoru prinese tako obsežna zasteklitev. Tukaj gre za kombinacijo strešnega okna z fiksnim spodnjim elementom. Ta kombinacija se tukaj ponovi celo trikrat in to nam prinaša ogromno naravne svetlobe v prostor, se pravi, omogoča nam stik z okolico in služi kot pasiven vir energije. Kar se tiče samega pogleda, se pravi, ta velika širina steklene površine nekako odpira ta velik horizontalni vidni kot, omogoča nam pogled na vse tri nivoje, to se pravi na nebo, horizont in tudi pogled v protitom. Pomembno pa je, se pravi, da kolenčnega zidu oziroma tega parapeta pod oknom ni oziroma je minimalen. Na ta način lahko potem postavimo okna, ki so fiksna, ki se odpirajo čim niže k tlom in dosegamo potem ta pogled, ki ga želimo. Po zimi se razveselimo toplih sončnih žarkov, ki nas ogrejejo skozi okna, a poleti si želimo preprečiti, da bi naš dom postal preveč vroč zaradi pripeke. Na teh oknih tukaj so grajene zunanje rolete Soft. Ena posebna roleta, se pravi z gumiranim platnom na solarni pogon. Ta roleta nekako popolnoma mehansko zaščiti okno, preprečuje vdor vročine v poletnem času, naredi tudi skoraj popolno zatemnitev, kar je dobro došlo v spalnicah, otroških sobah. Zdaj tukaj le vidimo precej široka strešna okna in glede na strešno konstrukcijo bi rekel, da je bil potreben kar konkreten poseg, da so se tukaj ugradila. Kaj je potrebno prej pripraviti? Širino gradnje definira razmik med špirovci. Normalno je v naših krajih to nekje okoli 80 cm, ta okna so sicer kar nekaj večja, so večja kot meter, se pravi širša kot meter. In zato je potrebno pripraviti strešno konstrukcijo. To se naredi z enim posebnim tako imenovanim menjalnikom, kjer se obstoječe špirovce izreže in se potem prilagodi na željeno velikost tudi samo strešno konstrukcijo, ki potem omogoča vgradnjo tako velikih elementov. Naravna svetloba, zlasti zjutraj, spodbuja biološko uro in pomaga telesu hitreje preklopiti v aktiven način delovanja. Obenem omogoča lažje in bolj natančno izvajanje higiene ter ličenja, kar je bila poleg enovitega videza strehe z enakimi okni tudi ključna motivacija lastnikov za izbiro velikega okna v kopalnici. Poleg tega svetloba, ki pada globoko v prostor, naredi prostor zelo atraktiven, zračen in z tako kombinacijo, kot je tukaj, dosegamo tudi večjo tržno vrednost objekta. Med izgradnjo podstrešnih stanovanj je streha stavbe proti ulicam ohranila izvorno obliko, medtem ko so na notranji strani dvorišča zasnovali manjši zid, visok manj kot meter. Tako so mansardnim stanovanjem zagotovili manjše lože oziroma terase, ki so subtilno vdelane v streho. Kaj pa izziv poševnin? To pomeni, prostor je samo do nekje zares uporaben. Arhitektura operira samo takrat, ko so prostori osvetljeni. Svetloba potuje skozi prostor, poševnina je pri tem ne ovira, zaradi tega, ker imamo krasne tehnološke rešitve za velika okna. Jaz se strinjam, da bi prostori izgledali relativno skromno in bedno, če bi imeli majhno zenitalno osvetljenje, pa majhno osvetlitev strešnih okn, zaradi tega, ker bi se ostali, pa bi videli ven, pa bi se počutili manj vrednega, zaradi tega, ker ste notri v enem brlogu, skozi katerega skozi eno linico gledate. In tu je pri teh stanah je uspelo to, da osvetljujete neke prostore in meje prostora pravzaprav so niso več važne. Pravzaprav so bolj pomembni kot poševne stene strop, se pravi ta ravni stropovi, pa predvsem podi. Zaradi tega, ker so podi odsevi svetlobe in podi pravzaprav delujejo kot tista baza, ki jo z očesom pravzaprav zapopadete kot prostor. Ampak zdaj, Andrej, če so tukaj najvišje in če malo pobutam po tleh ali pa če imamo res dobro zabavo, pa malo zaplešemo, a nas spodnji sosedje slišijo in jih s tem motimo? Odgovor je ne, zaradi tega smo se zato zelo trudili. Ne? Trudili smo se, da se spode lestenci ne premikajo med tem, ko je neka žurka v zgornjem nastropju. Vedno ima hiša obodni zid, pa sredinski zid, v katerem so tradicionalno potekali dimniki.
In ti zidovi imajo tako relativno majhne razpone, pa že obstoječa strešna konstrukcija imela take lesene poveznike, na katere smo obesili novi strop. Se pravi, nov pod, te dve konstrukcije, stropna spodnja in podna zgornja, nista povezani, tako da bi se lahko zvok prenašal. Sosede ne bojo težili, pa ne samo zato, ker smo v Mariboru. Ne? Ne, razen, če bi radi prišli na žurko, to pa je drugo, pa pridejo. In ko se vrnemo nazaj, si ogledamo že tretjega od petih delov prenove stanovanja iz 70-ih let. Danes se posvetimo domiselnim rešitvam, s katerimi so na zgolj 40 kvadratnih metrih dobili zavidljivo veliko udobja. Na vrsti je tretji del prenove blokovskega stanovanja, ki šteje skoraj 50 let. V prejšnji oddaji smo spremljali zamenjavo inštalacij, ki so v starih stavbah lahko velik izziv. Ker je stanovanje majhno, pa je bil izziv tudi to, kako ga prostorsko načrtovati, da bo nudilo čim boljšo kakovost življenja. Poglejmo, kako je arhitektki uspelo izkoristiti dobesedno vsak centimeter. V nekaterih majhnih stanovanjih se težko obrneš okoli svoje osi, tako so utesnjena. Druga pa delujejo celo večja, kot so v resnici. Potrebnih je le nekaj iznajdljivih rešitev. Maja, lepo pozdravljeni, sva že tretjič v tem prenovljenem stanovanju, ki meri 40 kvadratnih metrov, ampak res veliko dobimo iz teh 40 kvadratov in me zanima, kaj so glavne skrivnosti, da lahko majhen prostor deluje kot velik. Ja, tukaj smo se poslužili par zadev in prva od teh, ki bi omenila, je mogoče razsvetljava, ki smo se lotili nekako razpršeno. Tako da ni zdaj samo v enem prostoru samo ena centralna razsvetljava, ena centralna svetilka, ampak da naredimo malo prehajanja mehkobe svetlobe po celem prostoru. Druga stvar je pa, da smo naredili tudi nekaj teh svetlobnih kaskad v samem spuščenem stropu, kar zopet malo dvigne prostor in deluje potem stvar zmeraj malo večja, malo bolj lahkotna. Ne? Druga stvar, ki tudi optično malo poveča prostor, so ogledala, ki pa smo jih malo tonirali v črni barvi, zato da niso tako svetla, da mečkano umilijo vidik te odsevnosti, absolutno pa nam podaljšujejo prostor. Že takoj na vstopu, ker je mehen predprostor, smo takoj naredili eno omaro, ki so vrata narejena cela iz tega zatemnjenega stekla. Druga stvar je, da smo se odločili, da bomo vsa ta drsna vrata, ki jih imamo, opremili z ene strani ravno tako z zatemnjenimi ogledali in tako dejansko s pomikanjem vrat se nam tudi pomika prostor in globina tega prostora. Dobra izkoriščenost prostora se pokaže že takoj ob vstopu v stanovanje, saj je predprostor z dveh strani obdelan z omarami. Z ene strani je omara za čevlje, ki so jo dvignili od nivoja tlaka, zato da se lahko pod njo pospravijo dnevni čevlji. Drugi del omare je malo globlji, ter je namenjen hranjenju plaščev in jaken, v njem pa je skrit tudi izvlečni sedež, da se ob obuvanju in sezuvanju lahko udobno sedi. Prostor za vrati je obložen z letvicami, na katere se lahko namesti še nekaj obešalnikov. Sicer pa k dobremu izkoristku vsakega kotička pripomorejo tudi večfunkcijski kosi opreme, torej pohištvo za več namenov, ki ga je stanovanje polno. Prva večfunkcijskost opreme je sigurno s temi drsnimi vrati. S tem, ko smo se odločili samo za drsna vrata, smo pridobili tudi veliko prostora, ker pri navadnih nihajnih vratih, pač pri odpiranju vrat zavzamejo precej prostora, tukaj pa smo temu se izognili. Večfunkcijski je nadalje regal med jedilnico, kuhinjo in dnevnim prostorom, v katerem je skrita klimatska naprava. Strani so globino regala izkoristili za dodatne shranjevalne površine z izvlečnimi kolonami, kamor se lahko pospravijo živila, steklenice in vse tisto, kar ne spada v hladilnik. In ko že ravno govorimo o tej večfunkcionalnosti pohištva, je treba omeniti še element v dnevnem prostoru ob tem novem oknu. Torej, ko odpremo zgornji predal, izvlečemo v neko polico in si ustvarimo svojo delovno površino. Kako je organizirana kuhinja v luči izkoristka prostora?
Torej, kuhno smo zastavili tako, da smo se odločili, da bomo izvedli kar en polotok, na katerega smo umestili kuhališče. Ker je kuhinja sedaj na drugi poziciji, kot je bila prvotno, nimamo izhoda za napo kuhinsko, zato smo morali izbrati vrsto kuhališča, ki ima že v samem kuhališču integrirano napo. V to našo kuhno, ki ni ravno največjih dimenzij, pa smo vseeno morali spraviti kar nekaj kuhinskih aparatov, tako da smo pač na začetku pozicionirali en velik hladilnik. Vse zgornje omarice smo zaprli do stropa. Poleg korita je integriran pomivalni stroj. Tukaj le je pečica. Pod pečico pa smo skrili še zamrzovalno omaro. Pečica je parna. Odlikujejo jo kakovostne steklene površine, večstopenska osvetlitev notranjosti ter upravljanje, ki brez gumbov in ročajev poteka prek velikega zaslona na dotik. Prednastavljeni programi omogočajo odlične rezultate peke, čeprav se hkrati pečejo jedi na vseh treh ravneh. Pečica se samodejno čisti, prav tako samodejno odvede paro iz notranjosti, preden se odprejo vratca. Filter z ogljem pa nevtralizira neprijetne vonjave. Z oglenim filtrom je opremljeno tudi kuhališče, ki paro in maščobne delce izsesa na mestu, kjer nastanejo. S tem ni potrebe po napi, ki zastira pogled na lonce ter ovira komunikacijo kuharja z gosti ali družinskimi člani. Kuhališče se ravno tako upravlja na dotik, njegova posebnost pa je še ta, da ima dve veliki indukcijski polji razdeljeni na štiri dele, ki samodejno zaznavajo velikost posode ali se po potrebi pri velikih loncih združijo. Spalnico in kopalnico bi lahko opisali kot dve v enem. Hkrati ločeni in povezani, vseeno pa razkošni v svoji majhnosti. Ja, v spalnici smo se odločili, da bomo posteljo malo dvignili od tal, zato da zgleda, kot da je neka lebdeča postelja, ker vse, kar je malo dvignjeno od tal, deluje bolj lahkotno in avtomatsko imamo občutek, da je prostor večji. Z umestitvijo garderobnih omar smo se odločili, da jih bomo kar pozicionirali po celi niši in jih pustili v svetli beli barvi, tako da, kot da jih ni, kot da je to del stene in ko mi nekako ne vidimo nekih kubusov, nekega pohištva, potem je prostor manj obremenjen in bolj lahkoten deluje. Samo kopalnico pa smo se odločili, da ne bomo naredili klasične svetle, zato ker je majhna, ampak smo hoteli nek boom efekt in smo se odločili za črno kopalnico. Magnet za oči je tapeta v pršnem prostoru, ki kopalnici da dušo, začini njen slog in jo poživi. Premazana je s posebnim lakom, ki se na njej strdi in je neprepusten za vodo, zato ni bojazni, da bi se odlepila od stene ali kakorkoli poškodovala. Drugod je položena črna keramika v kombinaciji s furniranim pohištvom ter zlatimi armaturami in dodatki v zlati barvi. Kaj pa oblike pohištva na koncu, zaključki, tudi to vpliva na prostornost ali pa vse na dojemanje? Pri manjših stanovanjih je tudi treba paziti na dobro organizirane hojnice med prostori. Ostri vogali, recimo med mizo in tamle med TV regalom, zelo hitro povzročijo, da se človek malo butne tu, malo butne tam. In če mi to malo zaokrožimo, se te oblike je veliko bolj prijetno, že na pogled, bolj mehko deluje in dejansko tudi bolj praktično. Lahko bi rekli, da je 40 kvadratnih metrov tega stanovanja prav čudežno velikih. No, saj tudi poljsko-ameriški arhitekt Daniel Libeskind pravi, da arhitektura ne temelji le na betonu in jeklu, ampak na čudežu. In včasih arhitektom res uspe pričarati velikost tudi tam, kjer je ni. V tem primeru z zaobljenimi linijami, večfunkcijskim pohištvom, ogledali in razpršeno uporabo svetil. Podatki kažejo, da je bilo lani v Ljubljani praznih 11.250 stanovanj, oziroma skoraj 9% stanovanjskega sklada. Ti odstotki pa so v nekaterih drugih večjih slovenskih mestih še višji. Seveda ima vsako od njih svojo zgodbo, a primeri prenov, kot jih spoznavamo v naši oddaji, dajajo vsaj idejo, kako povsem novo raven bivanja lahko pridobimo na površinah, ki bi se jih sprva marsikdo branil. Držimo pesti za še več takih zgodb in za čim več razumevanja in spodbude ključnih deležnikov. Lep pozdrav za nocoj in vabljeni k nam prihodnič, ko bomo spet prenavljali.
V Slovenskih Goricah se bomo sprehodili po domačiji, kjer je že skoraj stoletje doma tradicija stiskanja bučnega olja, ter si ogledali s spoštljivim odnosom do dediščine zgledno prenovljeno kraško domačijo.